Po več kot desetletju dela v Domu starejših občanov Trebnje je danes začela svoje delo kot poklicna županja. Najprej bomo rešili problematiko, ki nas tare že od septembra, ko se je začelo šolsko leto, in sicer problematiko varnih šolskih poti. In v januarju nameravamo tudi odpreti eno širšo javno razpravo glede parkirne politike. V 21-članskem občinskem svetu je največ svetnikov, kar 8, iz županjine stranke Drot za razvoj. Volivci so nam izkazali zelo veliko zaupanje. Predvsem si pa želim, da bi sodelovali z vsemi svetniškimi skupinami, z vsemi občinskimi svetniki, da bi imeli odprto, strpno, korektno komunikacijo. Verjamem, da se bodo stvari tudi z novo županjo in z novim pristopom obrnile v Trebnjem na bolje. Vse, kaj se tiče participacije občanov, sodelovanja, povezovanja in nekega zglednega sodelovanja tudi v občinskem svetu. Iz Slovenske ljudske stranke, ki ima 2 svetnika, je tudi najmlajši med njimi. Jaz imam zelo velika pričakovanja, želim si dobrega sodelovanja z novo županjo. Želim si, da bi tudi naš okraj malo več prispevalo občina, ker dejansko smo bili zadnja leta kar malo prikrajšani za razvoj, predvsem prometne infrastrukture, komunalne infrastrukture. Želimo si projektnega sodelovanja, povezovanja, premalo nas je, da bi se delili, tako da računamo, da bomo skupnimi močmi delali za dobro občine in naših občanov. V občinskem svetu so sicer še romski predstavnik, po 3 člani Gibanja Svoboda in SDS, ter po 2 nestrankarske županove liste in Nove Slovenije krščanskih demokratov.